ki delajo problematično, tudi na izgubo samih mineralov, ali so to živila živalskega izvora, meso, ribe, jajca, mleko, mlečni izdelki, hkrati vsa procesirana živila, tudi veliko sladkorja, tudi v bistvu tistega junk fooda, ki mu tako rečemo, kava, alkohol, vse to, kar deluje na tak način, da vpliva na izgubo zelo pomembnih mineralov, vključno z kalcijem, ki je zelo pomemben za naše kosti, tako da tukaj mora biti bolj poudarek na taki hrani. Odlično. Kaj pa navade? Sama sem prebrala izjemno koristne blagodejne stvari pri izvajanju tai chija, qigonga, pilatesa, joge. Tako je, tudi to lahko zelo pomaga, tudi pri uravnavanju samega hormonskega sistema, imunskega sistema, zmanjševanju tistih negativnih vplivov na energijski ravni, ampak hkrati jaz vedno priporočam, ko je osteoporoza, moramo paziti tudi na telesno aktivnost. Zlasti po 40. letu, ko nekatere ženske tudi pride v čas menopauze, zelo zgodaj, tudi pod 40 ali pa tam od 42 pa tudi nekaj čez 50, je tudi lahko obdobje menopauze, takrat se tudi zgubljajo tisti ključni hormoni oziroma se zmanjšujejo. Je treba delati tudi vaje z lastno težo ali nekaj z utežmi, zaradi te, ker take vaje pomagajo, da se izboljša kostna gostota, se pravi, da ne zgubljamo ne mišične mase, ne samih kostnih celic, tako da to je pomembno, regeneracija je vedno pomembna, spanje, spet tudi iz tega hormonskega vidika. Se pravi, zelo preprosto, tako. Naliješ liter pa pol vode, pa malo potelovadiš, ja, tudi s tistim, ja, seveda, a ne, lahko, ja, ne rabiš zdaj zaradi tega ravno v fitness, ne? Tako je, ja, pač. Lahko doma najdeš vse, ja, te stvari. Ali z lastno težo, vse, kar delamo z lastno, dvigovati je treba težo, če želimo res okrepiti naše kosti. Dvigovati je treba težo, ne rediti se, dvigovati, ja, težo, ne? Ja, da ne bo, je, kdo narobe razumel. Pod okrepi smo dali tudi okrepite želodec, sočasno ne uživajte beljakovin in ogljikovih hidratov. Kako bi to zgledalo, beljakovin in ogljikovih hidratov? Se pravi kaj, krompir pa meso? Tako, tako. V bistvu, če tisti, ki uživajo živela živalskega izvora, jih morajo uživati zlasti z zelenjavo, ki ne vsebuje veliko škroba, brokoli, cvetače, brstični ohrovt, zele, solate in take stvari. Hkrati pa tudi, če imamo že težave želodcem, če prešibakta prebavni ogenj, premajhna želočna kislina, kar lahko spet pele v te težave z osteoporozo, ker se ne absorbira, ne izkoristi dovolj tistih mineralov iz hrane. Optimiziramo tudi rastlinsko prehrano. Recimo, če jemo stročnice, ki so zelo bogate, z beljakovinami, spet jih užijemo zelenjavo, ki ne vsebuje veliko škroba. Ali pa, če užijemo kakšne semena, oreške, na podoben način in potem se bo boljše to prebavljalo. Je treba videti, če je šibka tudi encimska moč, je tudi bakterijska flora ni najbolj urejena, če so kakšne težave z helikobakter pylorijem ali nekaj tazga, ampak pri želodcu gre za to, da večina ljudi danes in zaradi stresa in zaradi napačne prehrane ima znižano produkcijo želočne kisline, posebej, ko se staramo, je to normalen proces in zaradi tega nastajajo težave pri pomankanju mineralov. Na jedilnik torej več prosene kaše, ja, neoluščen sezam, ki ima noro veliko kalcija. Ja, v bistvu takole, jaz bi rekla, zelena listnata zelenjava. Ohrovt je en med najbogatejšimi živili bogati z kalcijem. Se pravi, zeleno, pa potem različne stročnice, semena, oreški, sezam, kot si rekla. Tudi, recimo, alge so izjemno dober vir, tudi kalcija, proso in tako naprej. Tako da pač tudi različne začimbe se lahko več uporabljajo. Kurkuma, ingver, origano, rman, koprive, pač tega je žafran, je tudi zelo dober, tako da pač je treba izboljšati svoje prehranjevalne navade in jih fokusirati na to, kar je pomembno. V osnovi pa je torej korak, da se razkisamo. Tako je. Torej, mineralne kapljice bodo tukaj, ja, fantastično delovale. Absolutno. Ja, definitivno, jaz jih vsem priporočam, ki dejansko imajo s tem težave. Še lažje, ko se naredi tudi ta en pregled v pol, vidiš, kje so kakšne pomankanja,